Koraki so špasni, se jezik feclja, kovinca pod kapo zadosti ima, se trta nasmihne, se sonce hahlja, veselemu fantu kipi da ne zna. Jernač, dobro kupčijo si sklenil. Za dobre denarje si voleta na sejmu prodal. Zmeraj si bil, si in boš ostal dober kmet. Pa naj kdo reče drugače, če si upa. Nihče si ne upa. Vsi so tiho, kar je res, je res. Kaj pa je zdaj to za vraga? Komaj hodim, noč, črna noč, sama megla in močvirje. Pa ne da si zašel, Jernač, daj no, samo 3 poliče vina si privoščil. Kaj bi zašel, kar naprej, bo že prava tale pot. Potem menda, ja, ni strah, Jernač, kaj? Na sejmu sem vala prodal, kaj bi noči zdaj se bal. Pa kaj je zdaj to? V vsem svojem življenju še nisem videl tega močvirja in tako goste megle. Tudi ne vidim dlje kot za dlan pred nosom. Sreča od smeha poka, nesreča milo joka. Sreča se veseli, nesreča pa nori. Pogrezam se, ti pasi vrag. Izgubljen si, Jernač, hudič, ti je pamet zmešal. Na pomoč! Je še kakšen človek na tem svetu? Pomagajte, v močvirje me vleče, a da je tole moja zadnja ura. Ljubi Bog, nikar, ljubi Bog, pomagaj mi, reši me smrti, rotim te, ljubi vrag, pomagaj. Ja, kaj bo žena brez mene? Sama bo, Bog ali vrag, vseeno mi je kdo, samo da me reši iz temna kože, na pomoč! Kakšen zelen si, Jernač, zmešalo se ti je, vse okoli meni je zeleno, Jernač, to je konec, niti pomoči, Jernač. Kaj mi daš, ko ti pomagam? Vraždja mrha, drobna, zelena, kako si me prestrašil. Saj si pravi zeleni vražiček, kakršne sem v knjigah videl. In kaj Boga? Vprašal sem te, Jernač, kaj mi daš, če ti pomagam? Povej,
Kaj hočeš, da bom vedel, ali imam? Daj mi, kar imaš doma in sam ne veš, da imaš. To že ne more biti kaj prida vredno, za kar ne bi vedel pri svoji hiši. Obljubljam ti, dal ti bom, kar imam doma in sam ne vem, da imam. Samo reši me. Ja, pameten mož si. Zdaj podpiši. Kako naj podpišem, vrag te vzemi? Svojo lastno krvjo podpiši, če hočeš, da te reši. Tukaj je pismo in pero. Dajmo, junak. Na, tu imaš spaka zelena. Podpisano je. Zdaj se pa zasuči. Pokaži mi pot domov. Takole, dušica ljubljena. Ne cesti si sredi poti, zdaj pa urno k ženkici. Hej, je kdo doma? A kje si, ženica moja? Kaj pa je tu? Ojoj, otročiček. Sin, Bernard, najin sin. To je tisto, za kar nisem vedel, da imam. Joj, preklet naj bom. Kaj ti je, mož? Zakaj si prebledel? O, žena moja, kaj sem storil? Samim zelenim vragom sem pogodbo podpisal in mu edinega sina prodal. Moj Bog, Bernard, kako si mogel? Gorje na moj najnemu otroku. Ne joči, žena, ne joči. Ni še vse izgubljeno. Fant bo zrasel, močan bo in pameten. Si bo že kaj izmislil, da bo vraga v kozi rok ugnal. Znano je konec. Preveč je hudega, da bom prenesla. Petelin je že odpel, da ni se. Ti pa kar jočeš in jočeš. Daj zaspi, revica, spoči se, pa boš zdrava in vse bo dobro. Tako hudo mi je, Jernače, da bi najraje umrla. Ne, žena, ne smeš umreti, ne pusti me samega. Kaj bi z malim brez tebe? Žena moja, izdihnila je, od same žalosti je umrla. Jernač, nesrečni moj sin, zdaj sva ostala sama. Na svetu človeškem so take reči, da eden počaka, drugi zbeži. Žaba poskoči, kamen pa ne, kamen je mrtev, žaba pa gre. Strah je prestrašen, strahu se boji, ko sonce
sonce zaide, v temo zbeži. Veja se ziblje, strah trepeta, v luknjo se skrije, pa je doma. Oče, še ti zapoj z mano. Vsa narava prepeva, ti pa molčiš in garaš. Ne bodi žalosten, zapoj. Ne morem, sin moj. Gorje mi je grlo posušilo. Kako naj pojem? Poskusi, daj no. Oprosti, Jura, oprosti. Ampak ni mi do petja. No, prav, če ne moreš, ne moreš. Pridno sva delala danes. Lačen sem, prigrizniva kaj. Klobasa nama bo teknila, mar ne? Ti pa kruha nareži, očka. Tebi 2 kosa, meni enega. Zakaj pa spet jočeš, oče, kaj ti je? Nič mi ni, kar tako. Ne, nekaj hudega te muči. Takšen si, odkar je mati umrla, pravijo. Vsakokrat, ko mi režeš kruh, točiš grenke solze. Ne boš razumel, kaj bi ti pravil. Prav dobro bi razumel in pomagal bi ti, ko bi vedel, kako. Poslušaj, fant, v visoke šole odhajaš. Veliko veselje mi boš storil, če boš učen in pošten, gospod. Samo tebe imam. Zato bi ti rad dal vse, kar imam. V šole bom šel, pa tudi naredil jih bom. Toda obljubi, da potem ne boš več žalosten. Obljubljam. Težko mi je, da te puščam samega. Boš zdržal v tej samoti brez mene. Bom, ne skrbi. No, kar na delo. Obleke izberi, ki jih boš nosil, pa očedi se, da te ne bodo mestni gospodje po strani gledali. Sem že vse opravil, oče. Potem pa srečno, sin. Ostani priden in pošten. Nauži se življenja in učenosti. Naj ti bo sreča mila, edinec moj. Nasvidenje. Pa pazi nase, očka. Kdor hoče, tam more na konec sveta, med lužami skače, po kamnih caplja. V žepu je luknja, v luknji pa nič, pa le veselo prepeva fantič. Jernač, star si že, gluh si že. Bele ne sliši, čuka ne sliši, smrči kot klada. Pocikam ga za brke. Kuku, kuku. Kaj, kdo je? O, ti salamiš. Kdo pa se plazi po hiši? Pšš, pšš. Izgini od moje hiše, ptičja pokveka. Št, št. Tako okno je zaprto, ne more več noter. Malo še zaspim. Dolgo je še do jutra. Kuku, blede se v rečku, samota mu je stisnila možgane. Jernač, Jernače, ne slišiš, jaz sem zeleni vrag, tvoj prijateljček. Odpri oči. Ne bom mu dal miru. Še enkrat ga za brke pocukam. Kaj pa je zdaj to?
Bože, enkrat mir. Nekdo je v hiši. Sekiro vzamem, pa mu glavo razčesnem hudirju. Jernaču, bogi, tako star si že, da niti spati ne moreš več. Ja, seveda, jutranji veter crine v hišo. Nekaj se mi je sanjalo. Kaj že? Ti buča stara, vse pozabiš. Aha, nekdo mi je za brke vlekel. Vstal bom, delo me čaka. Danes moram v hrastovino panje sekati. Ja, kje pa je sekira? K vratom sem jo prislonil. Ja, kje pa si, sekirica? Kot bi jo sam vrag skril. Ko bi ga zdajle v roke dobil. Takole bi mu sekiro zeleni rep odsekal, pa kremplje bi mu skrajšal in rožičke posnel. Tukaj si, sekirica. Kam si se le skrila, da te nisem videl? No, pa pojdiva na delo, dokler je še senčica. Kakšen dan je danes. Spati nisem mogel, zdelo se mi je, da nekdo skače po hiši. Zdaj pa še to prepevanje. Jernač, Jernač, da ne prihaja tvoja zadnja ura. Jaz saj še nisem tako star, pa sina moram dočakati, da šole konča in se vrne. Oče Jernač, še malo sekaj, da bom slišal, kje si. Sin moj, blede se mi, si ti moj Jura. Seveda, oče, kdo drug ne bi tako veselo prepeval? Sin moj, Jura, pridi naj te objamem. Jaz saj komaj verjamem, kakšen mož si postal. Čez pleča te je za dva, kako vesel sem in srečen. Jaz tudi, očka. Šole sem končal in spet sem tukaj. Kako si kaj? Malo si se postaral, no ja, ampak moč imaš še v rokah. Toda oči so še zmeraj žalostne. Kje pa, ne vidiš prav? Saj vendar veš, da sem vesel, ker si spet pri meni. Očka, naj ti pomagam vrteti sekiro, daj mi jo. Čeprav sem učen, delati še zmeraj znam. Pa daj, poskusi. No, povej, znam ali ne? Ja, znaš. Prav nič se nisi pomehkužil. Oče, poglej, nekaj je v panju. Nič ne vidim. Čakaj, grem z roko v cep. Oče, ne jezi se, nalašč sem te priščipnil. Prišla je ura, ko mi moraš povedati, kaj te tare. Zakaj si vsakokrat jokal, ko si mi kruha rezal? Dokler ne poveš, ti roke ne rešim. Tebe boli, ampak mene boli še huje. Prejoj, ljubi moj sin, zelenemu vragu sem te prodal. Jaz, nesrečni oče, in pogodbo sem z njim podpisal, ko še vedel nisem, da si na svetu. To je torej tisto hudo, ki te muči. No, le daj, izvleci roko iz cepa. In mi kar več ne joči, oče. Kupčijo bom razdaril. Grem in poiščem tisto pismo, pa če bo treba tudi na sredo pekla. Prav, Jura. A prej pojdiva domov, da se naješ,
napiješ in spočiješ. Prav takšen si, kakršen sem bil sam v mladosti. Močan, vesel in neustrašen. Kaj bi se bal? Tistega zelenega vraga bom pa že ugnal. Smrekovo smolo vzamem s sabo, ta vragom smrdi, da je kaj. Pokadil jim bom pod nosom, da me bodo prosili, naj neham. Devet dolgih mesecev že hodim. Danes je 10. prvi dan. V kakšno pusto deželo sem zašel. Sam pesek, kamen in neskončno nebo. Nobene trave, nobenega žita. Zvonovi ne zvonijo, petelini ne pojo. Gotovo ni več daleč od tod do pekla. Glej jo, večernica. Že sveti na puščavskem nebu. Kaj pa je tamle? Hiša. Kakšna čudna hiša. Vsa je pokrita z mrtvaškimi glavami. Iz dimnika se kadi. Nekdo živ že mora biti notri. Vstopil bom, pa naj se zgodi, kar hoče. Dober večer, ljudje. Kar sam sem se povabil v hišo, ne jezite se. In topel ogenček poskakuje na ognjišču. Duša človeška, beži odtod. Tolovaj Mataj je te hiše gospodar. 99 glav je že ubil in še pravi, da jih mora biti 100. Gorjeti, če te zaloti. Pred pekel grem, mati, in se ne bojim, pa bi se bal človeka. Ne ganem se odtod. Prosim te, dobri človek, ne kliči zle usode nadse. Tolovaj Mataj je neusmiljen. Pokončal te bo, če te najde tukaj. Pravi velikan je. Krvavi očesje obrača, kakor mlinske kamne. Usta ima velika in požrešna. Čelo in lica poraščena, kakor sam Lucifer. Sem že rekel, ne bojim se nikogar in ničesar. Pogumen si, da je kaj. Pa vendar, vsaj skri se kam, da te ne najde. Vsak čas bo tu. Se bom pa skril, vam na ljubo. No, povejte kam. Kar sem, pod njegovo orjaško posteljo se zlekni. Spoči se malo. Pa še korito poveznem česte za vsak primer. Joj, mene je že tu. Nekaj smrdi v moji hiši. To je pri nas stara. Koga spet skrivaš, kaj? Babula! Nikogar ne skrivam, Tolovaj Mataj. Za mizo sedi. Boš večerjal? Kaj boš tajila, bablica, kaj? Ves čas mi mešaš trene, ves čas utigaš nos v moje posle. Povej mi, kam si ga skrila, Voham ga. Povej, kje je? Pusti me, Mataj. Joj, ubil me boš. Če ne te skrajšam za glavo, ga bom pa sam poiskal. S tem lebetom ga zbezam ven. Najdem ga, ni vrag. Pridi, lopov. Pokaži svojo butico. Pridi, pa skoči, zlomek. Pod posteljo si odsveru. Prosim te, usmili se, Tolovaj Mataj. Usmili se mene in dobrih ljudi. Dobrih ljudi? Le kje še živijo ti dobri ljudje, kaj?
Aha, tukaj si z mene človeško, kaj? Kar lepo ven na plano, da se ti ogledam. Aha, pravi čas si prišel sem kot naročeno. 99 glav že imam na strehi, še ene mi je treba, da jih bo 100. Ne dotikaj se me, zakaj jaz sem prodan. Pred pekel grem iskat svojo dušo. Če je tvoja duša v peklu, kje bo potem šele moja? No prav, naj ti bo. Ostani pri meni to noč, nič ti ne bom storil. Če pa pojdeš res v pekel, baraj in poglej. Poglej in baraj, kakšno posteljo pripravljajo Tolovajo Mataju, ha? Boš storil to zame, ha? Zakaj pa ne? Stara, prinesi večerjo, pa še 2 škafa vina, da zalijeva na en bot in mojega tovariša jutrišnjo pot, ha? Na zdravje, Tolovaj Mataj. Jutri moram biti zgoden, da pridem čim prej do pekla. Pojdi, če si tako pogumen, pa ne pozabi, kaj sem te prosil. Pa poti se pazi. Idi boš moral čez kamnite bregove, prek gnilih voda, čez peščene poljane. Glej, da ne zaideš. Še enega spi za korajžo. Na zdravje. Pa na zdravje. In na srečno vrnitev. Kakšen mraz, kakšna samota. Zdi se mi, da do pekla ni več daleč. Še sreča, da me ni strah. Sad praviš, sem že tu, pred samimi peklenskimi vrati. Strašansko so visoka in široka in v skalo so vzidana. Jura, zdaj pa na delo. Zanetil bom smrekovo smolo, kresilnik, tako. Še malo popiham, da se bo dobro kadilo. No, bomo videli, kdo se koga boji. Kaj pa je to? Kaj se dogaja? Kdo nas moti pri našem peklenskem delu? Kdo pa si ti, da si upaš pred naša vrata? Kaj hoče od nas človeček? Oče, me je prodal zelenemu vragu. Tisto pismo, kjer je to zapisano, mi dajte nazaj. Svojega pisma ne dobiš? Ne dobiš ga, na konec. Piš nas nekam. Kar izgini, odkudar si prišel. Tako se pa ne bomo šli, peklinščki. Radi bi jo poceni odnesli, Še malo pokadim smolo, pa še malo pokadim. Čakaj, ti vražja zalega. Se boste že usmradili. Hej! Uri! Hej! Kdo mnie roztreścił lata? Kakšen smrad! Odstranite to smrekovo smradilo! Razpihajte ga, vragi! Star sem kot zemlja, a še nisem doživel, da bi mi kdo s to smrdljivo smalo smradil moj pekel. Tovarišija vražja, kdor ima pismo,
naj ga timno tukaj brez odlašanja vrne. Saj ne smo sicer vse nadušil in podavil. Jaz ga imam, pa ga ne dam. Imam še drugih 999 pisem in reči dam vseh 999, kakor to. Kakor hočete, bom pa še malo pokadil. Ukazujem ti, zeleni vrak, vrni tisto presneto pismo. Ne bom. Stari, kakor sem rekel, vrni pismo. Ubogaj zeleni vrak, sicer se bom razjezdil. Ne! To je moja zadnja beseda! Dosti te imam. Vrstite ga v vrelo olje, zelenca, da se nauči ubogati. Vraška! Punca, če ne dopunca! Ne boš me, Lucifer! Ne dam se! Pismo ne dam! Posadite ga na žarečisto. Komaj ste čakali, da bi me... Pisma ne dam! Če nič drugega ne zaleže, ga vrzite na posteljo, pripravljeno za Tolovaja Mataja. Čez in čez je nabita z britvami, kosami in žarečimi železnimi žeblji. Pa še z vrelnim žveplom je polita. Bomo videli, kdo je gospodar pekla. Tukaj imaš tisto pismo in izgini, da te nikoli več ne vidim. Kako boli, kako skeli, kako peče. Prav lepa hvala za pomoč, veliki gospodar pekla. Zdaj pa domov k očetu. Naj mu povem, da nisem več prodan. Dobrega vala si mi spekla, stara. Ko bi mogel vsak dan tako dobro južinati. Živjo, Tolovaj Mataj. Vidim, da se ti prav dobro godi. Malo je tako srečnih, bi rekel. Ja, kaj zlobodraž, kaj čvekaš? Povej mi rajši, kaj si videl v peklu? Kaj me čaka, No, kaj posebnega ni bilo. Edino, tista tvoja postelja zna biti zanimiva, še bolj pa strašna. Sam zeleni vrak se je na smrt ustrašil. Ja, če je tako, bo pa hudo. Ojoj, gorje mi grešniku,
Kaj naj storim, da uidem strašni kazni? Pomagaj mi, dobri človek. Pomagaj mi. Poslušaj moj nasvet in stori, kakor ti rečem. Usadi svoj bet v ta pusta tla. Poklekni ob njem. Pokesaj se za vse, kar si hudega storil. Če bet ozeleni, če vzcveti, odcveti in obrodi, bo zate dobro znamenje. Odpuščeno ti bo gorje, ki si ga prizadejal nedolžnim ljudem. Konec je. Konec. Zame ni rešitve. Poskusi, kakor sem rekel. No, vso srečo ti želim. Pa nasvidenje. Ni rešitve. Spočiva si malo, Jure. Kosti se mi tresejo, tako sem utrujen. Tudi pihati ne morem več v piščal, grlo imam presušeno. Pa dajva, posediva malo, prijatelj moj. Veliko sveta sva že prehodila, a takšne puščave, kakršne je ta, še nisem videl. Ja, polnih 9 let sva že na poti, Martin. A če se ne motim, sem nekoč že bil tukaj. Daj no. Ali sploh veš, kako daleč sva od doma? Kje ste zelena drevesa, bukve in smreke? Tam, kjer sva midva doma, je pravi raj. Aha, bo kar držalo. Joj mene, Jura, ali sanjam ali kaj? Zdi se mi, da vidim tamle za skalami pravo košato jablano. Ne sanjaš, Martin. Jablana je. Pojdiva in poglejva. Že grem. In jabolk si naberem, če jih bo kaj. Joj, koliko jabolk. In kako dišijo. Odtrgam si enega. Pusti, človek, ta sad ni zrasel zate. Glej no, bela golobica sedi na vrhu drevesa in govori. Pusti, ta sad ni zrasel zate. Jura, Jura, v jablani sedi bela ptica golobica, ki govori in brani trgati dehteča jabolka. Res je, kar praviš. Ampak enega si vzamem, pa naj bo kar hoče. Tako slastnega jabolka še nisem pokusil. Kaj pa je to? Rdeča kri se iz jabolka cedi. Glej no, saj to je Matajev bet. Ozelenel je, odcvetel, obrodil. In to si ti, tolovaj Mataj, ki pod jablano klečiš. Kolena so se ti v zemljo vdrla. Po ramah ti rase zeleni mah in roke ti je prerasla trava. Ubogi tolovaj Mataj. Glej jablano polno sadu. Dan za dnem, noč za nočjo sem močil bete s solzami. Bela ptica golobica pa mi je v drobnem kljunčku nosila hrano, da nisem omagal. Dan je minil za dnevom, noč je prešla za nočjo, 9 dolgih let.
in bed je obrodil sad. Daj, prijatelj, samo še to te prosim, poslušaj, koliko gorja sem storil ljudem, da mi bo pri srcu laže. Naj ti povem, zakaj teže zločinov, ki sem jih zagrešil, ne morem več nositi sam. Prvega sem ujel na sejmu, v verige sem ga zvezal, pa na vrelem soncu pražil, dokler ni izdihnil. 13. sem h kolu privezal in pod njim ogenj zakuril, zgorel je kot bakla. 29. sem noge odsekal in ga vso noč pustil na mrazu, da je zmrznil. Mataj, Mataj, kakšen razbojnik, kakšen tolovaj si bil. In 99. sem jezik izpulil, da ni mogel rjoveti, ko sem ga mučil, ker bi ves svet slišal. Si videl, Mataj? Za vsako hudobijo, ki si mi jo izpovedal, je padlo jabolko na tla. Videl sem. Toda en sadež je še zmeraj na drevesu. Imaš še kaj povedati? Na vrhu strehe moje hiše je bela glava. Glava moje rodne matere, ki sem jo ubil. Zahvaljena bodi, ptica golobica, da si me toliko let hranila. Jaz nisem ptica golobica. Tvoja mati sem. Truplo mi v črni zemlji trohni, glava pa na tvoji strehi stoji. Vstani, Mataj. Zdaj, ko ti je rodna mati oprostila, lahko greš in zaživiš novo življenje. K zemlji prirasla in veter je zlizal lase. Na ramah mahov je poganja in rase kot moje gorje. Je travica drobna, oči mi je mraz izsušil. Sonce je prsi sežgalo, nikoli ne bom, kar sem bil. Ni mi pomoči, pomagaj mi vstati, prijatelj, pomagaj mi, ubogemu. Sam moraš vstati, Mataj. Ne morem, ne morem. Drobim se, spreminjam se, pepel postajam,
Sesul sem se v kupček pepela, ki ga raznaša veter, veter.